Kateri so najboljši načini, da pomiriš razigran razred? Katere vzgojne metode so najbolj učinkovite? Se mi zdi, da imajo zelo veliko moč besede, kot so: jaz verjamem v tebe, jaz zaupam, vi ste super junaki, ena super ekipa. In če jim to velikokrat poveš, to tudi verjamejo in je tako medsebojno spoštovanje tako kar zrasta. Drugače pa pri meni, kadar ugotovim, da ratajo utrujeni, da se jim ne da več, res najbolj učinkuje to, da gremo ven teč. Jaz sem par let nazaj uvedla 6 minut teka na dan in mi gremo res vsak dan, če ravno ne padajo špičaste pregle z neba, gremo ven, odtečemo 6 minut, se igramo kakšne igre, gremo nazaj v razred in so kot prerojeni. Sama sem velika zagovornica neverbalne komunikacije. To je način, ki sem se ga zelo rada posluževala v svoji praksi. Če pa je slučajno prišlo še do kakšnih bolj posebnih vzgojnih situacij v razredu, sem v tistem trenutku sem se posluževala demokratičnih metod, sem se pogovarjala z njimi, potem vodila razgovore, vendar poskušala prirediti vsak pogovor, razgovor vsakemu otroku posebej. Kateri so najbolj inovativni načini plonkanja, ki jih poznate? Nimam kakih takih posebnih inovativnih načinov, se nisem srečala z njimi. Šlo je enako tak za prepisovanje, mogoče rešitev posameznih nalog. Se pa spomnim tudi svoje iz srednje šole, ko smo si pisali šingl list, ko smo rekli, potem pa smo si jih deklice v nogavice pod krilo dajale ali pa v rokav. A ste tudi vi kdaj plonkali? Ja, sam, s temi načini, ko sem povedala. Jaz imam petošolce in moram reči, da še niso najbolj inovativni pri tem delu. Po moje se to malo kasneje razvije, če sklepam posebej. Ampak sem pa zadnjič videla načine, kako si zdaj dekleta, ki imajo dolge nohte, na nohte ozadji napišejo, ali pa ki imaš strgane kavbe, ki da malo potegneš nadol. Tako da pri meni v razredu je pa po moje boljše to, da meh sosedu pokukaš. Kako težka naloga je ocenjevanje. Zelo, zelo rada učim, zelo imam rada ta učni proces, ko ustvarjamo, raziskujemo. Ocenjevanje pa tisti, to je težji del našega poklica. Čeprav se mi zdi, da vsi mislejo, da učitelji zelo radi ocenjujemo, ne? V bistvu ni tako, no, vsaj pri meni ne. Tako da, če hočeš res sestaviti en tak test, da bo imel vse te stopnje noter, od razmišljanja do enostavnih rešitev, da bo res prilagojen otrokom, da ga bojo razumeli. Je res, veliko časa ti vzame, veliko truda, veliko razmišljanja. Ni tako enostavna naloga, kot si mogoče nekateri predstavljajo. No. Ocenjevanje je bila vedno meni ena izmed najtežjih nalog v mojem učiteljevanju. Nekako je vedno bil en dvom, če je ocena dovolj objektivna, vsi stresi, ki si jim bil prisoten, ki so jih doživljali učenci, ko so dobili posamezno oceno, so pustili vpliv na tebi. Sama sem ocenjevala opisno in sem bila bolj naklonjena opisni oceni. Se mi je nekako zdelo, da je opisna ocena tista, ki je natančnejša, ki si jo lažje razložiš, ki je bolj razumljiva. Se zavedaš tudi, da ocena ni samo zgolj neka informativna obveščenost o tem, ampak da seveda pušča velike posledice za otrokovo nadaljno pot, za nadaljno življenje. Kaj naredi dobrega učitelja in koliko drži pregovor tisti, ki ne zna uči? Veselje, da te veseli delo z mladimi. Pa poln pozitivnih vrednot. To se mi zdi, da je en tak res pomemben del tega poklica. Ko sem jaz moje otroke vprašala, kakšen mora biti učitelj, so odgovorili, da mora biti pošten, da mora biti potrpežljiv, tak, da mu verjamejo, da mu zaupajo, pa da se zna malo pohecati.
Predvsem pa moraš biti človek v prvi vrsti, pa res moraš metrati otroke, da postaneš učitelj. Ja. Kaj je tehnologija prinesla v učni proces in kaj je odvzela? Kaj je prineslo učenje nadaljavo? No, meni se pa zdi, da nisem to, da je tehnologija prinesla zdaj računalnike, pa aplikacije, pa tablice, to seveda je, ampak da, če malo širše pogledamo, se mi zdi, da se ravno zaradi tehnologije pa take revolucije zdaj dogajajo v šolstvu. Da prej je bil ves čas učitelj tist, ki je frontalno poučeval, zdaj moramo pa v bistvu otroke vzgajati v eni drugi smeri, za en svet, ki ga sploh še ne poznamo, kak bo. Ne? Recimo, moramo razvijati veščine, ki jih mogoče prej nismo tukaj, to skupinsko sodelovanje, to, da zna sam poiskati informacijo, ja, da raziskuje, da se zna povezati z nekoma. Ne? Oni se v bistvu šolajo za neke poklice, ki mogoče danes sploh še ne obstajajo. In se mi zdi, da ni zdaj več učitelj tist, ki je frontalni poučevalec, ampak je tist, ki jih mora usmerjati znati, jim znati pomagati, poiskati neke informacije, jih spodbujati. Tako da v tej smeri se mi zdi, da je najbolj vplival na šolstvo. Aha, je. V bistvu sem se jaz srečevala za tehnologijo že od vsega začetka, tudi takrat, ko sem začela svojo delovno pot, da je sicer ni bilo na razpolago toliko kot danes, da niso z njo rokovali otroci, ampak učitelji. In vem, se spomnim, da je vnos kakega pripomočka bil pravi praznik za otroke. Res je bila motivacija tisti dan na vrhuncu. Kaj predstavlja največje zadovoljstvo pri delu? Recimo na koncu pouka, ko pridejo k tebi, ko rečejo, učiteljica, danes pa je bilo prijetno, danes smo se dosti naučili, uživali smo ob nalogah, ki ste jih dali, da vidiš, da so zadovoljni, ali pa da tudi povedo, kaj ni bilo v redu. In potem sam, ko delaš evalvacijo pri sebi, poskušaš iskati nove poti, da izboljšaš kake stvari. Ne? Tist trenutek, ko se spomne mene res nore ideje, kaj bomo v razredu počeli, in potem zjutraj že, ko mi čakam, da bom šla v razred in pridem in povem učencem, kaj bomo delali, in oni to zagrabijo. In so z vsem srcem in s tistem iskrivim učkom tam in delajo te stvari. To je meni najlepša stvar pri mojem poklicu. No? Da, res, da so res z glavo pri stvari, da se jim fajn zdi, da so veseli, da lahko počnejo. In da pa, ne vem, rečejo na konc, da je to hiter dan minil, kakor da sploh ne bi hodili v šolo, ampak da hodijo nekam, kjer se imajo res fajn. Zdaj po tolikih letih mojega dela srečujem svoje otroke vsod, kamor grem, na različnih delovnih mestih, od zdravnikov, trgovine, da imam celo tudi svoje sodelavce, že, ki so bili nekoč moji učenci. Sem zelo zadovoljna, bom rekla, ko spregovorimo par besed, ko se spomnimo, recimo. Da so vas veseli, ko vas vidijo, ne? Ja. To je res en tak fajn občutek, ja.